Če smo imeli prej 20 milijonov gledalcev, publike, smo nenadoma padli na slaba 2 milijona. Ampak vendarle, ne? So zdaj se vizi spet, se vzpostavljajo veliko teh mladih igralcev, tudi nastopa drugi, mislim, v drugih, včasih si temu rekli republikah, a ne? Zdaj so pa to države. To, hvala Bogu, ne, se mehča, se spet vzpostavljajo neke vezi, iste pa ne bojo nikoli več, ne.